najveću turističnu atrakciju Romunije. Grad Bran, ki je kao Drakulo grad, sam pol če malo prebereš. V bistvu ni, nima kaj dosti veze s tem, ampak je pa baje ful lep grad, tako da gremo vsem pogledat. Roke že znerviram. Ne. Ja, grad zgleda lepo, ampak so rekli, da mi dovolijo fotkat, no? Da je vključeno v ceno. Sem tako, ok, hvala. Če pa tle nosiš ta fotkič na najbolj očitno mesto okrog. A ja, by the way, to je ful koristno, to pač razbremeni vrat, ful dobra investicija. Ok, greva zdaj grad pogledat. Bran je znan kot grad grofa Drakule. Pravo ime tega grofa je bilo pravzaprav knez Vlad Tepeš, ki je vladal pokrajini Vlaški v Romuniji v drugi polovici 15. stoletja. Vlad Tepeš je bil znan po svoji okrutnosti in potem kako grdo je ravnal z jetniki in svojimi nasprotniki. Vendar pa Vlad Tepeš ni nikoli zares živel v gradu Bran, pač pa v gradu Poenari, v bližini v Transilvaniji. Grad Bran je kot Drakulov grad v bistvu izbral pisatelj Bram Stoker, Američan, ki je napisal knjižno uspešnico Drakula in tako pač. V bistvu ta grad naredil izredno slaven in turistično zanimiv. Valjda midva ne bi bila midva, če ne bi najdla neke gozne potke, kao za najboljši razgled. Zdaj rok prohaja. Ti si najbolj staran del tem, kaj je bil rok prej. Pa ful drsi, jaz sem sedel v superkah, sem že padla. Roka je spreživo. Vse, če se nisem opazil, ne drsem. To pa zdaj. Ja, pogledaj zdaj ta razgled, če je zdaj. Sem mislila, da je potka. Ne, snimamo. Evo, zdaj bom šla v Brašov. Ba je ful lepo mesto, čeprav nama se ful ne da po mesti hoditi, ampak se rekla, eno uro si vzameva, da hitro pogledava. Germansko mesto, zelo v stilu Nemcev. Evo, tle za nama je zdaj tale cirku. To je ba je ikona mesta Brašov. Ja, čelušno mesto, a ne rok? Ja, ja. Ful je lušno, zdaj bom je ful lep tak. Najedla sva za jest, sicer ne tist, kar sva iskala, ampak vem tudi, da so v nemškem delu Romunije, zdaj jeva presto. Prej sva jedla kurtoš. Pa langoš. Pa langoš, ja. Zdaj jeva pa preste. Pazi to ciganko sama. Ok, danes je en ful vroč dan, čist poleten. Skoraj so se stopila, zdaj so se vozila iz Braševa do sem. Malo ven iz Braševa sva, se pravi na jug. Greva pa v kanjon sedmih lestev v slovensko. Tako neka kombinacija trekkinga in pol plezanja po lojtrah. Ni čist ferata, ampak tako omiljena varianta. Jaz le čakam zdaj z Rokovo opremo, kaj me je dal še ta njegov fotkič gor. Ampak čakam Roko, ki je šel pa nazaj v avto po bear spray, medvedji spray. Za vsak slučaj, zdaj kaj ga imava. Thank you.
sobi in v zoni je ful, ful, ful huda nevihta. Pač mi je zelo tako, da žuva ali bo greva v šotor. In je pač toliko prav pokalje po šotoru. Nisem vedela, je sem toliko močen dež ali pač dejansko veje dol padajo. Res napolno je ljudko, da so še zdaj v avto. Pač če so čaj se drevo podrejemo, boljš moče biti v avto. Res treska, res grmi. Pa ne bi bilo jasno, vsaj kolikor sem jaz spremenjsko gledala. Tako 5 sekund zunaj na dežju pod Marelo, pa je tako, da bi se še enkrat stuširal. Lazim se 10 minut dozaj. Če je ful padla, res. Višnico bi mogla narediti tam do enega hriba. Gondola ne dela, tež se nama ne da hodati, ker je 3 ure pa 1500 višinski, kar se pa 4 ure boje. In smo rekla, greva z druge strani, se pravi, če spravljala sem drugo stran hribov, ki se pripelješ višje. In jaz gledam, ki so vreme tam nekaj vzadi in pa smo najda še eno cestico, ki prije še višji. Imava sem 300 višincov za narez, meni se zdi, in tako eno uro hoje, do tja, kamor hočemo. Zdaj pa konički. Upam, da bo vreme zdržal. Ja, še gledam. Pa mi da grejo zdaj. Ja, jaz mislim, da so ful večje. Vse so lepe, sem. Pa so jih pa še ugradili tako neestetsko. Pa je še en ful lep grad, toliko poznan ali pa še malo bolj kukar unbran, samo on je znan kao, povedi Drakulita, ne. Pa je sem pač zelo lep, pa je. Ja, zgleda v bistvu lepši. Neko kaj lepo zelenje. Še pa gor ta tura, nema neke ure, nema vse strani. Gre od bliži. Ja, gleda, ja. Grad Peleš je bil postavljen v drugi polovici 19. stoletja za romunskega kralja Karla I. in je še danes izredno bogato okrašen in opremljen in pač res vreden ogleda. Najna pot po Romuniji se nadaljuje proti obali Črnega morja.